naredimo, grejo lahko ljudje še naprej. Ker če ne, to bo to, kar naredimo in bo na konc, na konc bo... To je tle, dejte vsaj do prehodno.
sem budno dan. Ne veš da, veš da. Prostosti pribori, že se
ljudstvo je zbralo zadnjo borbo že hiti. Da si internacionalno si pribori. U bogatih kočijah se vozijo baroni, tatje, bankiri, mimo mladih kostanjev skozi jasni večer ob nas, siromakov špaliri. Kdo nasu ime bogatstva, blaga in časti in odev jih površe z glorijo veličastva? Tako se vozijo tatje in hudom je siromaku. Povej, naj skočim, preskočim, povej, naj se ni usločim, povej. Poglej, pred to belo barijero pokleknem naj zdaj in molim naj in misli na svojo kariero, ali naj klavrno grem nazaj, da bom poljubil Valptov bič, molil Boga in drugega nič, da za ustajenje mi je poslal Valpta, ki tepe in biča in da reče ponižno bom stal me z ljubi in zveliča. Ah, kar naenkrat, dvoje barijer, eno časno, eno večnost plačilo. Tako še peta mi slodej sufler, če ne slepa, propadal boš silo. A jaz odgovarjam, v svetu idej ni ne zmage, ne poraza. Življenje je le ekstaza, bratje borilci, z mano naprej! Pozdravljeni! Pozdravljeni člani in članice sindikatov! Državnih organov Slovenije. Veterinarjev Slovenije. Delavcev v vzgoji, izobraževalni in raziskovalni dejavnosti. Kulture in narave Slovenije glosa. Carinikov Slovenije, farmaceutov Slovenije Sifarm, zdravstva Slovenije Pergam, vladne agencije Slovenije SVAS, slovenskih diplomatov, laboratorijske medicine Slovenije Silmes, novinarjev Slovenije, centrov za socialno delo Sinsula 7, Sevalcev Slovenije, pravnikov v pravosodju Slovenije, KNSS neodvisnosti, visokošolskega sindikata Slovenije, ministrstva za obrambo,
finančno-računovodskih uslužbencev plačne skupine J. Socialnega zavarovanja. Poklicnega gasilstva Slovenije. Zdravstva in socialnega skrbstva Slovenije. Medicinskih sester Florence. Tudi vsi drugi delovni ljudje, ki vam je mar. Že pred 100 leti so nas Srečko Kosovel, Ivan Cankar in Simon Gregorčič nagovarjali, tudi takrat pred drage delavke in delavce, slovenski narod in človeka s temi še danes aktualnimi besedami. Edina pot je pot ljudstva. Brezobziren boj, dokler ne pade poslednja barikada, dokler ni dosežen poslednji cilj, boj za popolno socialno in politično osvobojenje. Zakaj brez socialne in politične svobode je nemogoča kulturna svoboda? Dokler bo ljudstvo sužen družbe, sužen tega anonimnega naroda, dokler bo tlačanila, dokler bo brezpravna in ponižena tudi duševna kultura. Boj za osvobojenje ljudstva je kulturen boj in kdor ta boj obrekuje, kdor mu podstavlja nečiste cilje, je sovražnik ljudstva in sovražnik kulture. In naš napoči dan, vam bogatinom in nam trpljenja sinom. Vaš dan grozan bo in strašan, naš dan pa srečen in krasan. Pravica bodo obveljala, vaš truma je le mala, a mi smo brojne štet. Le delavcem bo vlast daj svet, ne vam milijonarjem, trgovcem le z denarjem, naš bode svet, vas malo. Nas je brojne štet, nek dan se vse obrajta, palača pade, ustane bajta. K nagovoru vabim Josefa Krajbiha, sekretarja Evropskega sindikata javnega sektorja za Evropo in Zahodni Balkan. Dear colleagues, poštovani prijatelji, prvo moram da rešim jedan tehnički problem, jezik. First of all, I have to solve the problem of language. Since I don't speak Slovenian, and you probably don't speak Czech, which is my mother language, zato što ne govorim slovenski i... Postavljam, da vi ne govorite češki, koji je moj materski jazik. Znači, ja ću nekako kombinovati engleski i srpski.
čujem da me ćete razumeti. I sada, zašto se vama obraćam? Velika mi je čast i vrlo mi je drago da imam ovu priliku. Razlog je jednostavan. Ja radim za Evropsku federaciju sindikata javnih službi. I sekretar sam za region centralne Evrope i zapadnog Balkana. Ova federacija, kao što sam rekao, je Federacija sindikata javnih službi, to znači to je vaša federacija i također u Sloveniji imamo naše članove. I zbog toga naravno podržavamo sve aktivnosti naših članova i zbog toga se vama obraćam. Pozdravljam vas od generalnog sekretara Jana Vilema koji je poslao posebno pismo vašem ministru za javnu upravu, gdje je izrazio našu potpunu podršku vašem štrajku i vašim aktivnostima. Evropska federacija se slaže sa vama da sad je prošlo je vreme krize kad smo morali štediti i kad vlada smanjila plate u javnom sektoru. Sindikati su shvatili ono što je bilo potrebno, ali kriza je prošla i sad je vreme da se plate vrate ili da se naviše više, zato što javni sektor je sektor koji je veoma potreban za razvoj ekonomiki i za razvoj društva. I imamo puno primjera da kad je vlada pametna i ima dobru volju da to ide. Ja dolazim iz Češke i pre 2-3 mjeseca vlada je posle pregovaranja, dugog i teškog pregovaranja sa sindikatima, je odlučila da naviši plate u javnom sektoru od 10 do 15%. To znači sad je vreme i da vlada Slovenije je pametna i posle toga što vi imate posle vaših zahteva reaguje pozitivno. Verujte da imate našu potpunu podršku one Evropske federacije sindikata javnih službi koja ima 8 miliona članova iz čitave Evrope. Zajedno smo sa vama jer zajedno smo uvek jači. Na govoru vabim sada i Lidijo Jerkić, predsjednica Sveze slobodnih sindikata u Slovenije.
pozdrav sem zbranim, vsi, ki se stojite tukaj v sredini, naj vam sporočim, da udeležba seže do prve ulice na levi in do prve ulice na desni. Vse polno nas je! Samo dodam, da ste to samo tisti, ki ste se udeležili protestnega shoda. Velik aplavz še vsem tistim sodelavcem, ki stavkajo na delovnih mestih. Stavka je pravica. In stavka je tudi dolžnost. Dolžnost vsakega člana, da se odzove na poziv svoje organizacije, ko mu organizacija sporoči, da pogajanja niso več mogoča. In vi ste to prepoznali. Tisti, ki imajo moč, tisti, ki imajo moč. Meni je všeč skupina tistih zverinic, tamle v sredini. A ne? Tisti, ki imajo moč, skušajo današnji upor prikazati kot nerazumen. Da zahtevate nemogoče. Da imate že sedaj visoke plače v primerjavi z delavci v zasebnem sektorju, recimo. Predstavniki tistih, ki imajo najmanj, tistih z minimalno plačo in tistih, ki delajo veliko za nizko plačo. Ki ste verjeli, da s tem prispevate k reševanju krize in da vam bodo to priznali. Zdaj pa vlada pošilja sporočile, da za bogate ima, za druge nikoli. In da vas očitno želi videti na ulicah, potem bo pa premislila. Vidi vas! Vaše zahteve so upravičene. Vrniti je treba, kar se je vzelo, in izpolniti je treba že sklenjene dogovore. In upravičeno to pričakujejo tudi v zasebnem sektorju. Današnja stavka ni boj elit za boljši položaj. Je boj dela nas za boljši položaj vseh nas. In v Zvezi svobodnih sindikatov zato podpiramo vsak delovski boj za dostojno delo in za dostojno plačilo. Naj končam pogosto ali pa vedno bolj pogosto slišanim stavkom. Včeraj smo prosili, danes zahtevamo, jutri bomo vzeli. Naša moč je živa in kaos ognja v srcu nam gori. Življenja strast neukrotna, neugasljiva, ki hoče, da se v sebi strasti. Mi ne poznamo san in nepokoja in razočaranje in neprevar, ker naša pesem, to je himna boja, ki siplje v svet razkošje in požar.
Ne vprašamo, kdo si, kaj si po znanju. Ne vprašamo, če veš, zakaj živiš. Si v centru kozmosa, dovolj spoznanju, da z nami raziskriš se, zagoriš. Yes. Ana Jakopič, sekretarka sindikata državnih organov Slovenije in sindikata Vir, ter namestnica vodje pogajalske skupine reprezentativnih sindikatov javnega sektorja. Odar je tvoj. Jaz vas slišim, vlada pa ne. Da vas niti ne sliši, niti ne vidi, zato smo danes tukaj, da vas slišijo in vidijo. Ker sadove vašega vsakodnevnega dela čutijo, verjemite zelo dobro, ko ga talajo elitam, namesto, da bi vrnili vam, ki so vam 2012 plače vzeli. Vzeli so vam eno plačo na letni ravni. Trdili so, da bojo ti varčevalni ukrepi dejansko povzročili, da bo manj revežev, da bojo vaše plače šle za gospodarski razvoj in da boste zato imeli boljše življenje. Ali ga imate? Vlada meni, da imate predobrega, zato vaših 8% daje elitam. In tega ne bodo več prenašali. Sklicali sem približno 1000. Tukaj nas je mnogo več. Naslednjič. In naslednjič vas bo še več, vkolikor bojo še vedno govorili o tem, da vas ne slišijo, niti ne vidijo. Širok javni sektor, ki že zdaj hira. Zakaj? Zato, ker si želijo, da ne bi bilo inšpektorjev za delo, ki bi dejansko preprečevali takrat, ko tistih mizernih plač minimalnih delavcev ne želijo dajati. Seveda. Dostojanstva niso pustili. Pa vsi, ki delate v vojski, ste jim oteči, ki varujete to družbo. Kljub temu, da v vzgoji in izobraževanju skrbite za to, da bo ljudstvo jutri ne le boljše izobraženo, ne le več prispevalo kapitalu svojim delom, ampak razmišljalo svojo glavo. In seveda gospodarstveniki pozabljajo,
očitajo, da medtem ko vzgojiteljice, pomočnice in vse ostalo osebje v vrtcih skrbi za njihove otroke, zato da je lahko v to družbo vključenih delovno celotno populacija, tako ženske kot moški. Vse to pozabljajo. Pozabljajo, da skrbite za zdravje in socialo te družbe. Da takrat, ko delodajalci izmozgajo človeka, pridejo lahko k vam se zdraviti, k vam po socialno podporo in po toplo besedo. Trenutno v slogi je moč, skupaj zmoremo več in vsi ostali, ki jih izredno zdajle nisem omenila, so ustvarjate to družbo, da ni besedna zveza socialna država samo črka na papirju, ki se imenuje Ustava Republike Slovenije. To, kar govorijo zasebnemu sektorju. Moti jih, da delate za vso delavstvo in ščitite vso delavstvo. To jih moti. Motijo jih davki. Želeli bi si, da Fursa ni. Zato, da bi lahko lepo elite obdržale vse, kar so dolžne državljanom. Glede na to, kako skrbijo za tiste, ki skrbijo za kriminalce te družbe. Za kriminalce poskrbijo odlično. Zato sporočamo vladi Republike Slovenije. Tukaj smo, ne boste nas preslišali in našega denarja ne boste dajali elitam, medtem ko tisti pod minimalno plačo in tisti nekaj nad pošteno delate, zato da bi lahko imeli tudi pošteno življenje. Delavci in delavke, a res nismo sposobni razviti družbe, ki bi odpravljala družbene razlike, krivice in nesoglasja in razkrinkala to kratkovidnost človeškega duha. Se res nismo sposobni upreti koristoljubnim šahovskim igram ekonomskih in političnih elit, ki rojevajo brez osebnega množičnega sovražnika in jim reči ne. Ta domovina je boj za prihodnost. Ta domovina je vredna najžlahtnejše krvi in najboljšega življenja. Iz muke trpljenja in suženstva neštetih milijonov bo vzrasla naša domovina. Vsa ta lepa zemlja z vsem svojim neizmirnim bogatstvom. Tedaj bodo le še grenak spomin in grd spomin te gosposke domovine. Na suženstvu zidane, skrbjo in solzami gnojene, sramota človeštvu za smeh pravici. Kar so nam sinoma vzeli, za kar so nas ogoljufali in opeharili, bomo dobili povrnjeno in poplačano s totirimi obrestmi. Spoštovani delavci in delavke, k besedi vabim osrednjega govorca,
predsednika Konfederacije sindikatov Slovenije Pergam, vodjo pogajalske skupine sindikatov javnega sektorja in vodjo koordinacije stavkovnih odborov Jakoba Počivavška. Delavke in delavci, veliko vas je danes tukaj. In še veliko več jih je na svojih delovnih mestih. Stavkajo in podpirajo seveda stavkovne zahteve, ki ste jih naslovili na vlado, ki smo jih naslovili na vlado in ki ste danes jim skazali podporo tudi z udeležbo na tem shodu. Deveto leto varčevalnih ukrepov teče letos. Znižanje plač leta 2012. Znižanje plač leta 2013. Znižan ali odzet regres. Znižana povračila stroškov v zvezi z delom. Znižanje premij kolektivnega pokojninskega zavarovanja, ki je bilo uvedeno zato, ker so se javni službenci odrekli v uskladitvi svojih plač. In še bi lahko naštevali. 8 od teh ukrepov je danes še vedno uveljavil, vključno z 8-odstotnim znižanjem plač iz leta 2012. Pol je bila zaradi teh ukrepov znižana javna poraba. Zaradi teh ukrepov, ki so bili uveljavljeni in so posegli v prejemke javnih uslužbencev. Stisnjenimi zobmi smo bili takrat pripravljeni sprejeti te ukrepe v dobri veri, da se pravice ob koncu krize povrnejo na prejšnjo raven. Peto zaporedno leto gospodarske rasti v Sloveniji. Lansko leto druga najvišja v Evropski uniji. Ampak to ni dovolj, da bi se vlada bila pripravljena sploh pogovarjati o tem, da bi vrnila tistih 8%. Medtem ko pravi, da se je pripravljena o tem pogajati, nam črno na belem sporoča, da zavrača naše zahteve in da se o njih ni pripravljena dogovoriti, kljub temu, da se je leta 2016 temu zavezala. To pa še ni vse. Minister Koprivnikar pravi, da 8-odstotno znižanje plač iz leta 2012 ni bil varčevalni ukrep. Trdi, da je bilo to znižanje kompenzirano z drugačnimi uvrstitvami in da so se plače najbolj znižale ravnateljem in direktorjem. Vlada trdi, da spoštuje vse sklenjene zaveze, kar ni res. Pred skoraj letom dni bi se morala začeti pogajati o odpravi anomalij, ki jih je povzročila sklepanjem separatnih dogovorov, pa je začetkom pogajanj o tem zavlačevala in še vedno zavlačuje. Z izgovorom, da se je najprej potrebno dogovoriti o vseh drugih zadevah, za 3 do 7 plačnih razredov je zvišala plače zdravnikom, do 5 plačnih razredov direktorjem in ravnateljem. Nič drugega kot to, da se daj enako obravnava tudi druge.
zato, da v enotnem plačnem sistemu dobivajo samo eni, za ostale pa zmanjka posluha in denarja. Zato so besede vlade, da si prizadeva za ohranjanje enotnega plačnega sistema samo prazne besede. Najmanj 15 milijonov za plače 6000 zdravnikov, 9 milijonov za 2500 direktorjev in ravnateljev, na drugi strani pa vlada ponuja 16 milijonov za vse ostale javne uslužbence in odpravo anomalij zaradi... Kakšne razmerja, kje je enotna obravnava in enoten plačni sistem, to vas vprašam. Minister kljub današnji stavki in stavkam, ki bodo sledile in so posledica vladnega nesistemskega in netaktnega in nepremišljenega pristopa, kot pravi anomali, še vedno tišči glavo v pesek, ponavlja, da je vse v redu, da se vlada pogaja, da si prizadeva ohraniti enoten plačni sistem. Julija lanskega leta so bile končno odpravljene vsaj nekatere anomalije na delovnih mestih do 26. plačnega razreda. Odpravljene bi morale biti že davno. Leta 2009 je bil sklenjen prvi dogovor, v katerem se je vlada zavezala, da bo te anomalije odpravila. Vlada zavrača vsako možnost, da bi ti zaposleni prejeli še kak plačni razred iz naslova porušenih razmerij do zdravnikov. Pravijo, da so dobili dovolj. Da niso v ničemer primerljivi z zdravniki in da ni problem, da so zdravniki dobili v povprečju za 5 plačnih razredov, medtem ko so nekateri do 26. plačnega razreda prejeli en plačni razred ali celo nobenega. Danes smo tukaj zato, da vladi jasno in odločno sporočimo, da je čas neenake obravnave javnih uslužbencev minil. Da vlada javnim uslužbencem vrne tisto, kar jim je bilo odzeto, čemur so se odrekli v času krize. Da pošljemo v javnost jasno sporočilo, da je čas gospodarske rasti tudi čas za više plače v zasebnem sektorju, ker so delavci v času krize v velikem številu izgubljali zaposlitve. Da terjamo od vlade, da sama najde rešitve za probleme, ki jih je povzročila sama, da prevzame odgovornost in svoje odgovornosti ne prelaga na druge. Vključno s tem, da zagotovi financiranje tistega, kar se bo dogovorila z nami. Da spoštuje dogovorjeno in da storjenih napak ne ponavlja, ampak jih popravlja. Današnja stavka je enodnevna stavka, je opozorilna stavka, je opozorilo, da je potrebno stavkovne zahteve javnih uslužbencev jemati resno, če si ne želijo zaostrovanja.
da je prišel čas, da se dokončno dogovorimo, kako in kdaj bodo v celoti odpravljeni varčevalni ukrepi, ki so še v veljavi. Hvala vsem, ki ste danes v tako množičnem številu prišli na shod in s tem podprli stavkovne zahteve sindikatov javnega sektorja. Naj vlada sliši, da bomo v primeru nadaljne ignorance prišli ponovno v večjem številu, da bomo obok zahtevam javnih uslužbencev postavili tudi zahteve zaposlenih v zasebnem sektorju in da bomo takrat ustrajali dlje. Vsi imamo pravico do takšne države, ki bo upravljala domovino v imenu skupnega dobrega, kajti država ni cilj, ampak sredstvo. Zato kulturna in socialna avtonomija nista nikakršen privilegij ali milost, marveč dolžnost države. In kot nam zapoveduje Srečko Kosovel, ne ozirajmo se na one, ki prodajo za skledo leče svoje prepričanje. Niti na one ne, ki ga sploh nimajo. Le za resnost in poštenost sobojevnikov nam gre. Tudi ne moremo nikomu izmed njih obljubljati raznih ugodnosti, ki jih sami nimamo. Tudi ne pravimo, mi smo, ki vas vodimo v obljubljeno deželo pravice. Ne mi, ampak vsi, ki se bomo borili za poštenost, odkritosrčnost in načelnost v življenju, pripomoremo k razvoju. Resnice v kulturnem, humanizma v gospodarskem in pravičnosti v socialnem življenju. To bo največji triumf sodobnega človeka. Dragi delavci in delavke, v nas je čas, ko bo človek človeku človek. Predlagam, da še enkrat na vas glas sporočite vladi, kaj si mislite o njihovih dosedanjih ravnanjih, potem pa shod mirno zaključimo in se razidemo. Mislim, da je bilo naše sporočilo več kot jasno.